Pozdrav, Lani. Tokrat bom govorila o eni tematiki. Iskala bom odgovor na vprašanje, ki me teži, že odkar sem se začela poglabljati v preživetje v naravi. In sicer vprašanje se glasi, ali moram za to, če se hočem iti preživetje v naravi, v resnici loviti živali. Torej, ali je to, da moram jesti meso, nekaj, kar je neizogibno, drugače ne morem preživeti, ali to mogoče ne drži. No, in ne, ker sem se jaz v to res poglobila, ker se vsako tako stvar, ki me zanima in ki me iritira, res poglobim in iščem odgovore, sem si v tem letu, odkar se ukvarjam s preživetjem v naravi, res dala veliko dela, kar se tega tiče. In prišla do odgovora, ki se glasi, ne, ni mi treba loviti. Torej, ni mi treba ujeti zajca, ni mi ga treba ubiti, ni mi ga treba pojesti. Lahko dobim beljakovine, zaradi katerih ne bi to počel, drugače. Seveda, vegetarijanci pa vegani, vi to že vse veste, mesojedci tega ne vejo. Jaz ne morem reči za sebe, da sem vegetarijanka, zato ker kamorkoli pridem, na true hikingih, če mi ponudijo meso, če imajo makaron flaž za jesti, ne bom rekla ne. Tako da se ne morem oklicati kot vegetarijanko. Nič narobe z vegetarijanstvom, absolutno ja, ampak jaz sama kot taka nisem, tako da to ni zdaj reklama za vegetarijanstvo. Kot boste pa videli v nadaljevanju, pa dejansko vse poti vodijo k vegetarijanstvu. Torej, če gledate oddaje Bear Gryllsa, on ubija. On kačo jame, odseka glavo, jo sleče in potem jo speče. On ujame veverico, on ujame zajca, on to naprej, on ujame in lovi in to beljakovine morate imeti, drugače boste oslabeli, ne boste mogli nič in tako naprej, bo konc z vami. To je nekaj, kar morate znati delati. Torej, če se greste preživetje v naravi, morate znati loviti. Potem gledam recimo bushcrafterje, te sploh ameriške, oni vedno, kadar grejo nekam preživeti v naravi za 2-3 dni, oni vsak dan je zajtrk slanina, jajca, zakosilo spet neki zrezki, neko, glavno, meso je non-stop. Brez tega se ne more preživeti. Morate jesti meso, da boste imeli dosti beljakovin, da boste lahko funkcionirali. Potem recimo sem gledala od Bear Gryllsa šov Otok, kjer je bilo, vam bom dala spodaj link do te sezone, to je bila druga sezona, na enem otoku so bile moški, na enem otoku so bile ženske in tistim ženskam je dal na otok enega prašiča, samico pa dva mladička. Jaz mislim, da je bilo to zato, da vidi, ali so ženske sposobne ujeti to, ubiti, pojesti. In ko so to na koncu le naredile, je bilo tako, je bila iz njegovih ust pohvala, češ, zdaj pa, ker so rabile beljakovine, ker če ne bojo beljakovin jedle, bojo pa shirale, ne bojo mogle več funkcionirati. En mehen kiks v tej oddaji, v tem šovu je bil ta, da izmed teh 14 žensk bila ena vegetarijanka, ki tudi tega mesa ni jedla, tudi rib ni jedla. Nič ni jedla mesenega, bila je na enih oreščkih in je bila 6 tednov z njimi. Ona je ravno tako funkcionirala, nič ni manjkala, pač ni jedla mesa. Seveda, minus, kar se teh oddaj, teh šovov tiče, če boste gledali z tega zornega kota, kot ti gledam jaz, ta šov, recimo Otok, pa potem Naked and Afraid, recimo, pa Survivor, recimo tudi, je isti šmoren, kar se tega tiče. Ti ljudje nimajo znanja o užitnih divjih rastlinah. Nihče jim ga ne preda. Tako da, edina stvar, ki vidijo, da jo lahko jejo, je meso. In potem iščejo živali in jih ubijajo. In zato, ker jih ubijajo, ker so jih sposobni ubiti, izpade ven kot, oni so sposobni preživeti v naravi. No, da skrajšam to zgodbo, to ni res. To absolutno ne drži in to je bilo že dokazano, znanstvenih študij je ogromno na to temo,
Ne rabimo jesti živali, zato da dobimo beljakovine, ki so našemu telesu potrebne. Ena izmed študij, ki vam jo predlagam, da si jo vzamete in si jo preberete, bom dala tudi spodi naslov dokumentarca, ki je narejen tudi na podlagi te študije, je ta knjiga, Kitajska študija. Campbell Collin jo je napisal in sicer na podlagi ogromne raziskave. Več kot 800 milijonov Kitajcev so intervjujali po celi Kitajski, njihove prehrambene navade in bolezni povezane, ne, s tem, kako pač kaj jejo in kaj se potem pojavlja, kakšne bolezni. In Campbell je potem to prenesel na naš zahodni svet, ne, našo belsko kulturo in civilizacijo in prišel do osupljivih zaključkov. Ne. On je sicer odraščal na kmetiji, da ne bo pomote. Na njegovi kmetiji so imeli krave molznice. Ne. On je tudi verjel, da je to treba piti mleko, če hočeš imeti kalcij, tako kot nas fopajo še zdaj. Ne. Ampak je potem ugotovil, da dejansko tam, kjer se popije največ mleka, je največ osteoporoze. Osteoporoza je bolezen, ne, se lomijo kosti, ker postanejo krhke zaradi pomankanja kalcija, ampak nam govorijo, da moramo piti mleko, ker je kalcij noter. Ne gre skupaj. No, v glavnem, to je ena od knjig, pa ta dokumentarc, mislim, da je naslov Forks Over Knives, bom dala spodaj na partijo, ga tudi najdete, ima podnapise, pogledajte si ga, v tem dokumentarcu nastopa tudi kardiolog, kirurg, ki se je ukvarjal s temi stvarmi in je po drugi poti, kot ta Campbell, prišel do istih rezultatov, katera prehrana je najboljša za človeka in katera povzroča najmanj bolezni. Seveda, vegetarijanska. Torej, jaz sem si vzela čas, po moji knjižnici prelepi sem poiskala knjige, ki mi lahko pomagajo pri takih eksaktnih informacijah, a ne? Da ne bom kar nekaj naslepo pa čez palc govorila in prišla spet do te knjige Užitne divje rastline. Ljubiša Grlič, to je edina knjiga v moji knjižnici, kjer je za vse rastline, ki jih opisuje tukaj in rastejo na širšem območju Jugoslavije in seveda najbolj na širšem območju Evrope, napisano točno, kaj vsebujejo, katere beljakovine, maščobe, vitamine, minerale in še tako naprej in koliko v procentih. Tako da, ne, to ni kar nekaj brez veze. Jaz sem nekje do polovice prišla, sem si spisala ven tiste, ki jih vi malo bolj poznate in je širše poznano. Ostale si lahko pogledate tudi sami potem v tej knjigi, če vas zanima. Potem sem vzela knjigo Zdravilna moč sadja in zelenjave, kjer ni tako eksaktno več napisano, ampak ne, še vedno piše za vsako zadevo noter. V bistvu so to, je ta zelenjava običajna pa sadje, ki jih imamo pri nas. Kaj vsebuje? In potem še ozaveščeno prehranjevanje. Huda knjiga. Sicer drugače zasnovana kot ti dve knjigi, ampak huda knjiga, vredna, da si jo preberete. Jaz sem jo kupila v antikvariatu, tega je, da vidim, kaj je to, nikjer se ne promovira, to se pravi, mora biti nekaj dobrega, ker knjige, o katerih se v javnosti ne govori, so običajno ful dobre. No, te se ne govori, tako da ne, ta je res, res je huda knjiga. Čist drug pogled na hrano in tako, prehranjevanje. No in poglejmo, do česa sem jaz prišla zdaj v teh knjigah. Katere rastline oziroma njihovi plodovi ali pa semena vsebujejo beljakovine? Kaj je nam najbolj znano? Leča, soja, fižol, riž, grah. To imate vsi doma, če ne v konzervi pa tako, a ne? In to ni problem dobiti. To se sploh nimamo kaj pogajati. Fižol, kjerkoli, v konzervah ali pa posušen, pa ga potem namakate. V trgovinah raste, v trgovinah se ga kup. Riž, tudi vsi vemo, kje je. Sicer tata bel glih ni najboljši, ampak ne, boljši to kot nič. Riž je poln beljakovin. Grah, ja. Testenine so tudi varianta, so v njem beljakovine. Zdaj v tej knjigi Ozaveščeno prehranjevanje
je avtor šel celo tako daleč, da je napisal kombinacije testenine plus fižol, riž plus grah, to se, če se spomnite, smo temu rekli rizi bizi, riž plus tofu, tamari plus azuki fižol. In tega prvega testenine, riž in tamarine, bi bilo 85%, 50% pa potem fižol, grah, tofu, azuki fižol. In te kombinacije bi ne vsebovale vse zahtevane beljakovine, ki jih telo potrebuje. To je to. Fižol lahko pa tudi tako jeste, a ne? Jaz ga jem ponovat v solati. Mislim, jem ga itak skozi. V glavnem, kar se pa tiče divjih rastlin oziroma plodov oziroma gomoljev, čebulic in tako naprej, ki vsebujejo beljakovine, pa ne najprej omenjam gobe. Sveže gobe vsebujejo vodo, beljakovine, maščobe, ogljikove hidrate in različne vitamine. Beljakovin imajo poprečno 3%, s tem, da imajo ene 1%, ene pa 15%, tako da ne, ampak beljakovine v gobah so. Potem imamo pa recimo želot. Želot je plod hrasta. Vsebuje škrob, sladkor, beljakovine, maščobe. Potem imamo bukov žir, sicer vsebuje samo maščobe, ampak ga omenjam zato, ker ga je ful velike sena, ne? Tako da veste, kaj lahko iz njega dobite, ampak ga moramo pa jesti samo praženega, nikakor ne surovega. Potem imamo pa oreh, vsebuje maščobe, beljakovine, ogljikove hidrate, lešniki, vsebuje maščobe, beljakovine, ogljikove hidrate in železo. Kostan vsebuje škrob, beljakovine, maščobe in tako dalje. Skratka, vse, kar jesen naberemo teh plodov, vsebuje, razen žira, vsebuje beljakovine. Te plodovi večinoma, ja, tudi kostan, če bi ga znali pravilno, ne, ne v smrtovano skrinjo, ampak gor na mansardo dati ali pa na, ne, na postreše, zdržijo celo zimo, ne. Do spomladi, spomladi pa potem imamo mlado koprivo. Listi mlade koprive vsebujejo ogljikove hidrate, beljakovine, maščobe, kalcij, fosfor, železo, vitamin C. To je to. Potem pa imamo še, da vidim, kdo še vsebuje, navadna vodna kreša vsebuje beljakovine, pa maščobe pa ogljikove hidrate. Potem imamo pa tisa, ovoj ploda, to se pravi samo ovoj, semena je treba ven pobrati obvezno, ker semena so stropena. Vsebujejo 16% sladkorja, 1,7% beljakovin. In to je, kar sem si jaz zapisala o beljakovinah, to. Ampak seveda, če boste šli po celi knjigi, boste najdel še stvari. Zdaj, te rastline divje, ki so listnate, zdaj iz glavi spet ne bom znala vseh našteti, ampak petoprstnik, čemaž, kislice, kaj je še tega, karkoli pač, no, trpota, tako naprej, vsebuje ogromno vitamina C in provitamina A. Zdaj, vitamina A pa največ vsebuje korenje. Korenje je pa treba jesti baje z maslom oziroma z neko maščobo. Imam eno knjigo, kjer je gor napisan tak recept. Vzamete kos črnega kruha, gor namažete maslo, pa zraven korenje in potem se v telesu ta vitamin A sprosti. Sicer se baje ne. Potem imate recimo brin, plodovi, vsebujejo 33% sladkorja suhi. To je čistko za informacijo. Kar se pa tiče gomoljev, to je pa druga zgodba, pa vsebuje, tam gomolji posebujejo škrob, pa ne samo škrob, tudi druge stvari, ampak če potrebujete škropa, ne, pa imate pegasti oziroma laški kačnik, ki se mora jesti kuhan, kaj drugače stropen, to so take čebulce, potem je vodna perunika, ta rumena, ki cveti v vodi, potem je kolmež, pa imate navadni trst, pa širokolistni rogoz. Potem imate pa gomolje še navadna kukavica, ona vsebuje škrob in beljakovine, pa recimo beli lokvan, vsebuje škrob pa glukozo, pa rumeni blatnik, to je to, ki v potokih po jezerih cveti rumeno polet. Še čebulice. Čebulice sem si tudi napisala, vsebujejo škrob pa vitamin C, veliki poletni zvonček, pa pomladni veliki zvonček,
To je to, te kronce, ki pri meni ful rastejo in letos jih bom dejansko probala, že vidim, da vnikajo in jim šla nakopati, pa izkuhati, da vidim, če se bom zastrupila ali kaj. Se pa jejo samo kuhane, strupene, ne? In jaz jih bom kuhala sigurno več kot 20 minut. Pa da vidim. Torej, aha, navadni tovščak. On tudi vsebuje beljakovine, sicer ful, ful mal, ampak, ne, to je to. To je to, kar se tiče tega. Na hitrcu samo, a ne, ki v naravi dobite lahko beljakovine. Drugač pa, če se boste šli preživeti v naravi, je ful fajn, da poznate ta rek, pravilo 3, a ne. 3 minute brez zraka, 3 dni brez vode, 3 tedne brez hrane. 3 tedne brez hrane pomeni, da ne rabite jesti vsak dan beljakovina, ne? Da ne rabite vsak dan jesti proteinskih ploščica, ne? Da se ne rabite s tem ukvarjati, da morate vsak dan zdaj jesti koprive, ker vsebujejo beljakovine. To pomeni, ne, da imate v glavi, aha, ok, v 3 tednih pa bi bilo fajn, da jaz nekaj pojem, kar vsebuje beljakovine. In se ne obremenjujete s tem, da morate res zaklati zajca, res ubiti neko žival, vzeti življenje, zato, ker drugač vi ne boste preživeli. Ni res. Obljubila sem na True Hikingu, ko sem bila, ne, zdaj proti Framu, da vam bom pokazala v priliki knjigo o Baragi. Friderik Baraga, knjiga o indijancih. To je zakladnica, kar se tega tiče, kako lahko živijo tudi drugi ljudje. Podobne zadeve dobite tudi kakšna afriška plemena. V glavnem vse to, kar so domorodna ljudstva, ker nam niso toliko različna, ne, imajo tudi fizično telo in telesa imajo njihova iste potrebe kot mi, pa živijo popolnoma drugače in hrano dojemajo popolnoma drugače. Post nekaj čisto normalnega in to pri njih ni post. Pač ne jes vsak dan. Tako da, ne, na True Hikingu jaz sploh, ko hodam, imam veliko, je moja potreba po hrani ali pa misel po hrani, tretja recimo po vrsti, a ne? Prva je, koliko delač bom prišla, druga je voda in potem je hrana, a ne? In tako velikrat se mi zgodi, da je ura, ne, 2, 3 popoldne, tako, oh, danes še nisem mač jedla, ali pa še zvečer sosedam, pa bi danes, a bi nekaj pojedla, pa ne, pa se nisem to klačna, pa ne, se lahko zjutraj pojem, se ni problema. V glavnom, ne, je hrana popolnoma v drugem, ne. Tako da tisti, ki razmišljate o tem, o preživetju v naravi, ali ste sposobni, ali niste, in imate zadržek, pri tem, da bi šli nekam v naravo in se šli preživetje, ne vem, en teden, 14 dni in bi živeli samo od divje užitne zelenjave, vam predlagam, da vzamete v to vaše preživetje eno kilo riža. Evo, kila riža, čez glavo dost. Noter so beljakovine, to imate osnovo, zraven si nabirate divje užitno zelenjavo, garantiram, da vas v 14 dneh ne bo pobral. Tudi v 3 tednih ne, a ne? Tako da, sami sebe lahko sprobate, ali je to možno, ali ne. Še enkrat ponavljam, vegetarijanci to najbrž vse vejo, veste, in vam je to, ne, čisto dobro jutro, a ne, a si se zbudila. Ampak, jaz sem prihajam do teh stvari iz drugih zornih kotov, ne, iz podrugačnih poteha, ne. Ne tudi omenjam recimo zdaj v prid tej hrani, tej prehrani, vegetarijanski oziroma zelenjavni prehrani, ne. To, da sem jaz pred 6, 7 leti se mi je začel delati revmatoidni artritis, ne, te sklepi so se mi začeli deformirati, prsti zelo bolijo, otečejo in je katastrofa, mislim, to sploh ne moreš prsta pol dati, ne, to kar stoji, stoji in stoji in stoji, dokler ni neha stati. In sem iskala, ne, pomoč, dokaj lahko samo tablete jem, te protibolečinske in sem kot brez veze, a ne, to jaz ne bom teh tablet jedla, ne. No in potem sem prišla nekje na eni internetni strani do ene diete, ki sem jo potem našla tudi pri drugih boleznih takih, a ne, isto dieto. In kaj ta dieta vsebuje, ne? Vsebuje to, da se vrže ven vse, kar je mesenga, vse, kar je mlečenga, vse, kar je sladkega, vse, kar je bela moka.
Znači, kaj pa mi je sploh še ostane? Ja, zelenjava, a ne? Zelenjava ti ostane. In dejansko, ko sem začela s tem, ampak potem v tej ozaveščenem prehranjevanju, a ne, piše, da vse ni fajn popolno vršt ven vso to količino hrane, zato ker ne, ni dober za telo, a ne, je vse en fajn tu pa tam pojesti, se pravi, če pojem enkrat na teden malo kruha, ne, je bolj tako, kot pa da ga več nič ne jem, a ne. Ampak da jem ta kruh, ki je seveda doma spečen, ali pa karkoli pa čist domače moke, a ne, kot pa čist stran vrš, ker za telo to ni ok, ampak bistveno, bistveno zmanjšati to, a ne, ne vem, eno čokolado na mesec recimo, a ne, pa nič drugih stvari, sladkih, in meni se zadeva noro zboljšala. Zdaj, če recimo se začnem, če začnem grešiti, pa si naredim polento, pa rečem, ah, če pa že gre, pa ne gre, ne, kamer je šel bik, ne gre še štrik, pa rečem polenta, pa ta prav mlek bom vzela, pa tako, in potem me začne tukaj ta mezinc bolet in se vidi, da je deformiran ta sklep, in potem me boli in boli in boli in boli, dokler telo ne izloči vsega tega ven, kar mu ne paše, in potem neha bolet. In jaz točno sama pri sebi vem, da sama se povzročam bolečine in nepotrebne težave, a ne? Brez veze. Samo zato, ker ne, imam nekaj spomine na otroštvo, kaj sem kot otrok jedla, in potem se ubijam s tisto hrano, ki mojemu telesu ne paše. To je čisto za zraven. Skratka, če boste šli preživeti v naravi, vzemite si nekaj riža s sabo, ali pa makarone, malo se naučite, katere rastline vsebujejo beljakovine, in jih primerno temu jejte, koprive lahko jeste tudi surove, ne rabite jih kuhati, a ne. Tudi ste zraven, ko hote, fajn je, da te stvari prej operete, a ne. In to je to. In vam ne more nič faliti. Jaz za naslednji trail hiking, ko grem, zdaj kmalu bom šla, definitivno mislim to, ne, ker moram sama pri sebi sprobati, da potem lahko vam povem, to je v redu ali pa to ni v redu. Ampak jaz že zdaj vem, da je v redu, tako da me ni strah niti tega sprobati. To je to, kar se tiče vprašanja, ali je nujno ubijati, če hočete v naravi preživeti. Odgovor se glasi, ni. Ni vam treba ubijati, lahko drugače dobite vse potrebne sestavine, ki jih vaše telo, vaša mašina potrebuje za delovanje. Če boste ubijali, ubijete za recimo krzno, ne? Da se oblečete v zajca, kar pa ne potrebujete, ker imate svoje oblačila. Lepo se mejte, adijo!